kar po eni strani prinaša zelo pomembne elemente samospoznavanja, kar je za mlade ljudi pomembno, po drugi strani pa mogoče se bo marsikdo med njimi odločil, da se izobražuje na tem področju. Poleg njih ta program ponujamo tudi tistim, ki so izven, torej osebam, ki imajo končano prvo stopnjo kjerekoli visokošolske ustanove. In v bistvu psihoterapevtska propedevtika je zahteva in tudi obenem vstopnica v psihoterapevtsko izobraževanje. To pomeni, da je to po eni strani samospoznavni program, po drugi strani ponuja zelo kvalitetno znanje osnovnih predmetov, kot je psihopatologija, kot je psihiatrija, kot je psihologija in tako naprej, tudi zakonodaja in tako.